Danes je na vrsti drugi del nogometnega vloga Pogled z tribune, v katerem je gostoval Marjan Matjašec. Govoril je tudi o tem, da je to, kar se je zgodilo v Bakuju, nedopustno, pa o tem, koga bi si želel videti v dresu Mure in kako je pomagal igralcem črno-belih. Več pa v nadaljevanju. Se pravi, da se v tem času spoznal ogromno ljudi, ki jih sedaj tudi v zasebnem življenju lahko. Pa Milano Mikloviča, pozabil sem oziroma pozabil. XX ljudi je tudi, ko smo dobro sodelovali, pa vredi je bilo, ko mi je zmezil. Pa Ante Šimundžo, on je tudi pravi gospod, oziroma nemam kaj pravite. Prvič, da smo, ko smo se spoznali, je tudi me predstavil, je pravo, to je vaš ekonom, oziroma ne dobesedno mali bogec, ampak probajte oziroma poslišajte ga za to, ko vi njega nicote. Tako da. Mislim, zdaj pravim, pardon, ko sem verjetno, neverjetno, pred 40 trenerov, kaj je bilo, sem marsikogo venjal, pa pravim, vsakši je zgodba za sebi, pa zahtevo svoje. Tako vsakši delodajalec, to moraš napraviti, tak, tak, in se pač moraš prilagajati. Torej, zdaj je že nekaj let minulo od vašega službovanja pri Muri, pa verjetno še vseeno stajate na več Mure. Še spremljate tekme? Ges, nega nedele, da mi čas dopušča, ko leko pridem, jaz sem. Moje mesto je nekdo bilo eti pri tukak je zasilni izhod za, oziroma vhod za rešilca. Zdaj sem pa pod starim semaforom, tam se mi starejši oziroma še stare navijači zberemo tam pa pač kakšo povejmo. Zmej skaj zabrusimo, tako. Torej, zdaj ste vlogi navijača. Pa se, mogoče, oglasila se nam je že prej Treza. Se nje mogoče, oziroma ste imeli kakšne stike že prej, ko ste delali, ste vsi poznali Trezo, ste z njo... Gej, že dolgo poznam. Že pred fuzbolom pa. Ja se dolgo že poznava. Treza je tudi ena tistih, podobno kot sam, ki ga tukaj na Fezenriji praktično poznajo vsi. Zdaj, če gremo malo na letošnjo sezono, se dotaknemo tega, kar se dogaja, verjetno se zadovoljen s tem, kar vidiš na igrišču. Fez, sam. Na Ipe, dobro. Ne more biti idealno, pa včasi ne me narobe razumeti. Je 5-6 golov, ko meni zanima zmaga. Ne ide zdaj, ko mi 8 golov damo proti ne vem kome, ampak ges nogomet ti gledam skozi igro. In včasi bi rajši bil, ko 1-0 zmagamo, pa vidiš tisto lepoto, s kero leko, oziroma kero leko pričarajo zmago, žal vsi kdar ne ide. Dobro. Zdaj, do ene pravile oziroma pravijo, 5 golov je pa stej zadovoljen. Pa 1-0 ali pa 1-1, jaz sem vsega navajen. Meni je, mi smo, kjavkrat smo prišli, pa smo 2-0 vodili, pa smo 2-2 ali pa zgibili. Pa primer, ideš v Koper, ideš v Gorico, ko smo te tisti čas šli v, ko je bila karantena, ko smo en den prišli. Pa poklapani, da, v ponedeljek vojno obeni prideš, ljudje božji, ob 7 sem že začel delati, pa še zgubil se. Tako, da je boleče to, vse ene stvari, ko, da si tako vezani, pa moreš biti, vače ne moreš delati, ker je nema rad fuzbola oziroma, ker je ne za to stvar, rajši naj ne dela. Omenil si, da je boleče, boleče pa je bilo verjetno tudi videti Muro, ko je na eni izmed evropskih tekem prišla na igrišče, v dresih domače ekipe, tristega časa. Kako si sam spremljal to zadevo kot ekonom? Zelo pedanten ekonom si bil, verjetno ti je bilo hudo videti tisto. Tisto je bil šok. Šok. Jaz sem to ne mogel verjeti. Jaz na sport klubi je bilo, po meni moja bogša polovica pravi, Marjan prej kaže je Muro. Sem prav, kad se ti izvezaš,
Pravi, ne, ne, gledate, emblem tok odblizi kaže. Nek še vijolčaste ali, vijolčaste ali roza, na drese so imeli. Sam prav, a boga ne, te se pa konča, cela stvar, žal. Pa ti v Evropo ideš pilot, pa že pravila samo ti nalagajo, oziroma v prvo, v, ne v prvo, v, Sloven, v prvoj ligi slovenskoj ti nalagajo, ko moraš imeti osnovno barvo plus rezervo. Ti pa prideš tako, ko, ne vem, mislim, jaz sem ne mogel verovati, resno ga ne, ko imaš, ko mi, ne vem, no, niti ne vem, kako naj povem, ko imaš črno-bele drese, pa te bi imeli belo-črne, neko ti oni posodijo, domače drese, mednarodno tekmo, ko ne še gleda po televiziji, pa Muro, ki ni mala stvar, čaka malo, mislim, meni, jaz sem se grozno počutil. Četrge, če bi tistega časa ven se to zgodilo, bi verjetno, ne vem, kako bi se zgodilo. Resno, kako. Žal. To je verjetno največja nočna mora vsakega ekonoma. Pa če mi verjete, ali ne, zmes, da smo šli na priprave, sem imel A4 formate, toliko do iz napisane, ko Bog pomagaj. Ko sem se bojil, ko pridemo ta, še vrvico sem imel, pardon, vrvico za vloče, pa gumbašnico, ko sem jim, če se je vtrgnulo, ko sem jim noter napelavo, resno. Se pravi deklica za vse? Ja, kratko, malo tako, sem pravil deklica za vse. Čistiš, pereš, pakeraš, tak je. Imam slučajno kakšno vprašanje, kako so kaj aktivni naši bravci, ne, zadavci? Ne, zaenkrat še niso pogumili s kakšnim vprašanjem. Če se zdaj dotakneva še malce letošnje sezone, sedaj je premor, koga bi si najraje videl v Muri, kakšno okrepitev, kje je po tvojem mnenju Mura potrebna, da se okrepi? Pa prvo, kako prvo, mi že dolgo se izgučavljamo, pa ne je trebalo dosta. Ali si kdar nam falijo trije, štirje igralci. Tu zdaj te moment pri nas bi nicali enega pravega špica, ko zna dečko gol dote. Ne treba je, ko bi viži ne vem kako kilometrov, ampak ima, kako pravimo, nos. Ko? To. Pa enega pravega vezista. Ko zna na žogo stopiti, pogledati levo, desno oziroma delavce okoli sebi ima, ko, njemi, ko zna dati žogo. Pravi čas. Ne glede, oziroma, glede na rezultat, ko pravim, ko ne bi snemo brez zveze, ampak je človek, oziroma fuzbaler, tako pravi, ko pokrili, mislim, oziroma, ko zna zaposliti svoje sodelavce, pa golmana, oziroma v zadnji liniji bi še imel enega, ko pa drži, kak celoto kompak pa zna plus golmana. Se pravi, golman, zadnji vezni, prednji vezni pa špica. To štiri. To že čakamo 20 let. Ampak nikdar se ne mre kak kompaktno to, ko bi imeli srečo, ko bi to se odšpilalo. Pa vendarle so ti igralci, ki so sedaj tukaj, vseeno zelo dobro upravili svoje delo. To jim ne moremo očitati. To zelo dobro. Ges to ne dvomen. Ges v delu Ante Šimundže ne dvomen, zato ko je imel sem posla z njim, cenim ga in z tem, ko ima oziroma ne dvomen v kvalitete tej mladi dečkov, ali pravim, ges širše oziroma daljnoročno gledano, ko bi to mogli prepelati oziroma če je dej kakši skriti, ko se najde oziroma ko bi tu od naši prišel. Mislim, od naše. Ne vem, tu iz Pomurja ali pa, ko ne bi veliki stroški bili, ali treba je neka v tom smisli. Je pa Mura vedno najboljše rezultate dosegala takrat, ko je imela ogromno oziroma jedro nogometašev domačo, se pravi iz Pomurja. Ja, ali ne me narobe razmeti, jaz nemam proti jedri nič, ampak smo, ne vem, tista ena falšarija je, zakaj pa zdaj on špila, pa on ne špila, pa zdaj smo pripeljali ovoga, ali čakaj malo. Nogomet je takši šport, ko moraš
čakati. Ne obupati, ne mreč zdaj iti na pamet učin, ne vem, čardo, ali ne imam ga nikaj proti čarde, ampak marsikeri ali v Rakičan ali v Bakovce. Prehitro obupal. Ja, je, točno to. Pa dobiš priliko, ne, ne samo zdaj, ja, ne, tudi nikaj ne špilam, ne špilam, pa ide, ne več špilam. Plus toga je pa te še, nenje mi je, pardon, več za trening, z letom je manja grata, zdaj pa celo, ko je ti ko mali futbol dovoljen, to je katastrofa od katastrofe. Ne mreš ti, mislim, jaz, ne mrem to. V kip djati, ko v soboto večer ideš na mali nogomet, ali v nedelo v gojno popovdnevi, pa ti mi čakamo od tebi, ko boš nekaj napravo, oziroma znamo, ko si sposoben, ampak si v soboto dišel po isto, mislim, ne dobesedno dišel, ali pa zdaj pa ne mrem, ali pa sem celo betežen. Prej ste omenili eden izmed igralcev, ki je vam ostal najbolj spominu, kot eden izmed najboljših je bil Štefan Škaper. Zdaj pred kratkim je tavareš presegel njegov rekord, pa je možno pričakovati, da bo še kdaj pri Muri tak napadalec, kot je bil Škaper. Pa zdaj vam tako povem. Med temi štirimi, ko sem omenil, ko jih nicamo, skoj ne bi prišel. Pa bi bili mi, navijači, navijači se zadovoljni, pa nogometni klub Mura. Zakaj ne? Hopote. Lejkujete, samo pravim, če mogoče odvojimo mali nogomet, ko ne da špilo mali nogomet. Ja sem siguren, ko bi kako še go našli, samo treba delati, trenirati. To pa s trdim delom vaček ne ide to. Uglasili so se že naši gledalci. Vprašanje, kako ste se razumeli z Romanom Obilinovićem? O, obi. Sliko. A dobro. Mislim, ges kak ekonom, kak sem prvi omenil, moraš se prilagajati tak trenerov medeli, tak sredini, v keroj delaš. In če je keri falot, ga probaš zresniti, keri pa so že tako resni, pa malo dobro volo spraviti, oziroma ko je ne takši mrki, oziroma zagrenjeni, pa te že ko kolektiv pravim, mi smo to nekak, da ni je šlo skos. Ja, fino, mislim. Obi, ja, obi je. Slika, brez okvira. Pa ste bili vi, ko ste bili ekonom, ste bili bolj oseba, ki so se vam igralci zaupali, ali ste pa bili bolj zaveznik trenerja? V tom tali pa moram povedati, ko sem imel veliko zaupanje igralcev. Veliko. Ko zmej so imeli ene, mislim, privat stvari, zdaj, ali je za gležanico, ali za koleno, oziroma pa je v tistoj sili sam kopačke notrličil, sem pa imel na brigi, ko dejansko je, so ti ene stvari prišle do na tekmo, oziroma, ko je ne ostalo doma, ko bi ne bi imeli, ko bi za to bil prikrajšan. XX, mislim, XX. Stvari so bile, ko smo dejansko, lejko povemo, skupno dihali. Dobro je bilo, fino, fajn. Pa če ste vedeli, da je za katerim igralcem težka noč, ste to prikrivali ali ste pa trenerju razkrili? Ne, to sem pa nikdar ne delal. To pa nikdar. Ko pravimo tuži boba, sem pa nikdar ne bil. Nikdar. Pa če je makar košarico pozabil, ko smo imeli kazne, opremo, da si dvignu, si mogel, kak je, nazaj prenesti. S tem, ko so mogle nogavice oziroma majca, kak si imel spakir, ne je trebalo zložiti, ampak je bilo moglo biti nazaj tako zloženo v zloženo, nam ga je z okljena v obroču, pa majico, ne? Če si ti doslačil, ti je neizmetno z okljena v obrnoti, pa tako, tako. Ti so pa bili izmest, ne vem zdaj točno, smo pa imeli kazne, ko. Ali sem pa bil frajer, pa sem njim košarico tompenista. To je pa najbolje sladko bilo. Pa vgojno pride na trening, pa pravi, gdje po moja opremo, sem pravi, gdje ne vem. Ja, prišel pa jim v garderobo, ko je to? Sem prav. Nikako je to. Včera si ti pozabil, ja pa inok, pa drugi, če je že premišljavo, te pa več ne pozabil. Se pravi, si tudi neke vrste imel vzgojo z nogometaši.
Ja, ene vrste, ja, pa tudi moraš je navčiti, vači od tega, kako pravimo, mislim, razpad sistema. Moraš, kot ti se začel, če ges nekši ritmo, ko ga moram imeti, pa pregled, kako pravimo, nad igrov, oziroma nad svojim delom, kako so mogli igralci imeti, isto v garderobe, plus na igrišče, vači ne ide, če to ne združiš, nega rezultata. Se pravi, eno je povezano z drugim, nega drugačik. Če se za konec še malce ostaviva pri očetu, pa kdaj podebatirata še sedaj v Muri? Dost, ogromno. Pa to zmej se on ne mrejite na tekmo, ali daje možnost, pravim, ko ges ne delam, ga v avtu pa greva. On ima svoj plac, ga je svoj, pa te ide v aho. Mislim, še imamo zmej se. Ko je poklepeta, ko od fuzbala. Imamo še dve vprašanje. Eno ste sicer, mislim, da že odgovorili, kateri izmed trenerjev Mure je največji gospod. To ste povedali, da... Pa vsakši je po svoje, ampak prečiruj se, marsikaj navčiš. Gaj spravim, ko njegovu šolu bi marsiš to lejko šol pa. Ne dugo. Ali bi se svadil, pa bi odišel, ali bi pa nekaj pobro. No, zadnje vprašanje pa je tudi povezano z vašim koncem pri Muri. Kako je prišlo do zaključka vaše službe? Ha, to je zdaj. A tu je xx stvari, tako. To bi še eno vdajonica ali oziroma nikad kraja. To so dobro, slabo, kako sem prej omenil, veselo, žalostno, tako. In ok pride do konca. Pa konec je prišel, žal mogoče, ne mogoče, žal prerano, ali ne mreš v nedogled čakati, oziroma kakše stvari so se dogajale, pač žal za nami, ali ne rad to gre v cele stvari. Torej, prihajamo v koncu današnjega nogometnega vloga. Marjan, tebi hvala za obisk. Bite pa za konec, če prosila, če našim gledalcem poveš kakšne spodbudne besede oziroma kaj zanimivega in potem končamo. Hvala, prvo, hvala lepo, ko ste me pozvali. A ostalo bi tako lepo upravljalo. Ko je konec leta, bi vam simpatizeram, navijačicam, navijačom, pa pač, ker je so z dušom pa telom premure, zaželo srečno, novo, obilo zdravja 2018, pa že z željo, ko Mura pride v prvo ligo, te si mi to ti zaslužimo. Tako navijači, navijačice, tako mesto Murska Sobota, tako da bi to bilo to.